Ok, lepo pozdravljeni. Če se mi trese glas, je zato, ker me je strah. Eno vprašanje, samo da vem, komu približno predavam oziroma kdo je tu. Kateri izmed vas mogoče že imate svoje podjetje, neko svojo dejavnost? Lahko dvignete roke gor. Ok, kjere si želite imeti oziroma razmišljate? Je kjera? Ja, ok, dobro. Koliko vas ima na spletu? Oziroma je splet tisto orodje, ki ga uporabljate tudi za... Ok, dobro. Zdaj, jaz sem nekako tako zastavila to predavanje. Še vedno mislim, da bi marsikomu lahko prišlo prav. Nisem ekspert, že zdaj povem. Tako da, če je Kira, ki je bolj ekspert od mene, ko o nečem govorim, lahko kaj pove zraven, bo prišlo meni prav, bo prišlo tudi marsikateri drugi. Tako da, pač, gremo vsi narediti zanimivo in poučno kakor toliko. Ok, ja, se mi tresejo roke ful. Torej, kako blagovno znamko pozicionirati na spletu? To je moje predavanje in sem ful vesela, da ste me povabili, tako da res, res, res hvala. Sem torej Petra Parovel, kineziologinja. Začela sem kot osebna trenerka, želela sem si že kar nekaj časa postati, preden sem dejansko postala. In kot je povedala pred mano, lani sem ustanovila v bistvu svoj brand. Vse skupaj sem pričela leta 2017. Kot sem rekla, predtem sem pač razmišljala in se upogumljala. Dosti časa. In čez en teden bo natanko eno leto obstoja pač svoje brenda. Začela sem pa preko SP-ja vse skupaj, torej kot osebna trenerka. Najprej popoldanski SP, potem sem dala odpoved, potem šla na SP in pol naprej v bistvu v DOO. Večinoma prodajemo preko online prodaje. Se sicer širimo tudi drugod, torej v kakšnih fitnesih nas lahko vidite, zdaj poskušam kakšne drogerije in tako, ma, je pot še dolga, ker sem ugotovila, da kar nekaj truda in vsega znanja zavzema, ki ga trenutno še nimam dovolj. Začela sem pa vse v bistvu preko Instagrama, preko svojega privatnega in začela se je zelo spontano vse skupaj, na koncu je pa zraslo v nekaj večjega oziroma mi je Instagram kar precej in mi še zdaj pomaga pri temu, da pač je podjetje uspešno, vsaj za pač nas. Mi sami sebi smo uspešni. Ni največje v Sloveniji, daleč od tega, ampak glede na to, da je bilo pač zgrajeno iz praktično nič, pač nam je uspešno. No, tako. Torej, dan danes je že vsak dosti na telefončkih smo, veliko na računalnikih in nekako žalostno bi bilo, da se tega ne izkoristi. Večinoma je marketing tam, preko online prodaje lahko mogoče celo več naredimo kot pač fizično, ker zajamemo več oseb, lahko gremo potem še v tujino in tako naprej. Sicer danes bom govorila bolj o Sloveniji, ampak je občinstvo dosti večje. Tudi za storitve je, bi bilo škoda, da se online marketinga oziroma online posledično prodaje ne izkorišča. Posebej v teh časih, ko smo toliko dosti na telefonih, posebej z vso pandemijo in vsem, se je začel v bistvu, mislim, je preskok bil še toliko večji. Tako da online je lahko super, če zadevo razumemo, ima ogromno potenciala in bi bil nonsens ne začeti. Zakaj sem dala to slikico? Zato, ker smo pozni. V Sloveniji smo ful pozni. Začelo se je že dosti časa nazaj preko online oglaševati in od Facebooka do Google oglaševanja in vsega. Tako da, kadarkoli začneš, si pozen. Tako da, začni včeraj. No. Ok, kako se sploh lotiti nekaj na spletu? Torej, za moje pojme je prav, da imaš spletno stran, zdaj ni pa to nujna zadeva, ne? Lahko greš tudi preko eBay-a, lahko greš preko Instagrama prodajati direktno, ne? Napišeš, pišite mi v DM za naročila, pač ne rabiš imeti spletne strani za prodajo. Je pa res, jaz gledam iz, v bistvu iz strani kupca oziroma sebe, ker tudi pač jaz sem kupec, vsi vi ste kupec, jaz kupila preko Instagrama ne bom. Če bom šla na spletno stran in mi bo tam pokazalo in mi bo dalo neko ozadje podjetja, bom prej kupila, kot če bom mogla nekomu pisati v DM. Enako meni osebno velja za Facebook. Ne bom rekla, da se vsi tako obnašamo, ampak jaz gledam preko sebe, da še vedno spletna stran da neko, neko osnovo podjetju in meni se zdi osebno pač prav, da je.
Se pa da kot pravim tudi drugače. Zdaj spletno stran se da narediti, mislim, lahko naredimo tudi sami. Squarespace je baje ena taka ful enostavna aplikacija, preko katere se lahko naredi, potem je Wix pa Shopify, pa imamo WordPress, zahtevnejši, to bom šla ful hitro skozi, ampak WordPress imamo mi, jaz sem dala nekomu drugemu narediti našo spletno stran, takrat je bilo 300 evrov, zdaj verjamem, da bi bilo dosti več, ker so pač cene šle gor, normalno. WordPress je sicer zahtevnejši, ampak lahko dela več stvari zate. Torej, ko delamo spletno stran, vsaj zdaj po tolkem času, ko jo imamo, vidim, da je najbolj pomembno to, da je vse avtomatizirano, čim več, kakor lahko, ker če ne se ti zmeša, pač dobesedno. Prišparaš na denarju, prišparaš na uslužbencih, na živcih in tako naprej. Sicer potem sistem zna marsikaj zafrkniti in ti ne znaš popraviti, ker pač nisi v temu, ampak še vedno prišpara dosti časa, no tako. Ok, torej, naredimo spletno stran, imamo podjetje, ne moremo prodajati, če ljudje ne vejo, da obstajamo. In to je marketing. Marketing se čuje tako ful, marketing. Ampak ja, marketing, ker brez marketinga podjetje oziroma karkoli imamo, ne bo šlo naprej, ker ljudje ne bojo vedli. Kupila bo mama, kupila bo teta, njena prijateljica in tle se bo ustavilo. In podjetje ima dosti stroškov in vsega in enostavno ne bo šlo. Če delamo na marketingu, dosežemo še drugi ljudi, dobijamo nove stranke, dobijamo zaupanje in tukaj se potem podjetje gradi naprej. Seveda, pač marketing ni nujen, če se pač ti odločiš za neko mogoče butično, mini zadevco ali pa če imaš kakšno storitev, ki je ne moreš dosti ekspandirati, ne? Urška ima maderoterapijo, več kot toliko, je ne more narediti zaradi tega, ker jo bolijo roke. Zdaj, če bi se ona odločila, Urška je moja prijateljica in uslužbenka, no. Če bi se ona odločila širiti naprej v kozmetične salone, bi bila pa potem spet druga štorija, ne? Bi dejansko lahko še več dela na marketingu in vsemu, ker bi pokrila pač kapacitete. Povedati ljudem, da obstajaš, imamo direktni prodajni ali pa pač prepoznavno znamke, o tem bom kasneje še več povedala. Važno pa je, da poznamo svoje stranke, torej know your customers. Vedno moramo vedeti, kaj stranka razmišlja, kaj gleda, kaj bi rada videla, vsebina, ki jo pritegne. Komunicirati s strankami prek tega, torej preko tvoje vsebine. To so slike, to so videi, to so komentarji, to so sporočila, karkoli je. Kaj jih zanimati in kako jih pritegniti. Če tega ne bomo vedli, bomo plavali po vodi in ne bomo nikoli priplavali nekam, ker bomo vse možno potegnili noter, ampak tistih strank, ki bi jih hoteli in bi jih mogli, jih ne bomo. Komunikacija. Če imamo več časa in manj denarja, se tega lotimo sami. Če imamo manj časa in več denarja, to outsourcamo. Torej delajo to za nas drugi ljudje, to so agencije in tako naprej. Če se lotimo tega sami, tu se bom pač največ ustavila. V Sloveniji moramo vedeti, da je še vedno lažje. V Sloveniji je ful lažje uspeti kot v tujini, samo iz enega razloga, ker nas je manj in hitreje pridemo nad konkurenco. Hitreje dosežemo tisto, kar želimo. Ljudje nam bolj zaupajo zaradi tega, ker smo Slovenci, Slovencev malo, če govoriš slovenskem jeziku, te bojo prej poslušali, prej se bojo poistovetili s tabo, tako pač je. Ampak Slovenija je pa tudi ena, torej na drugi strani, se pa prej ustavi. Torej, prej boš dosegel, ampak prej se bo tudi ustavilo vse skupaj, ker ipak nas je 2 milijona. Je kupna moč, imamo kupno moč, recimo bolj kot Balkan, nižje, ampak se bo pač prej ustavilo in prej boš mogel iti ven v tujino. Torej, target glede na tvojo ciljno skupino, izberemo 3 tipične stranke, recimo punca 20 let, ki v našem primeru, ki hoče telovaditi, potem imamo mamico, ki nima časa za telovaditi, ampak se ne da kuhati in bo kupila granolo in tako naprej. Torej, 3 stranke si nekako predstavljaš, kaj bi ona kupila in kako bi z njimi komunicirali. In na taš način potem komuniciraš. To vse, kar danes govorim, mi ne delamo, toliko ne veste, ker pač je šlo vse prehitro, ampak recimo, ko sem delala to predstavitev in ko sem dejansko poslušala potem tudi iz tujine, ki so predavili, ker sem valjda hotela dobiti ideje, smo hočemo govoriti danes in tako, sem ugotovila, kje imamo te prostorčke za napolniti in moje punce so malček, zdaj naslednji teden bomo naredili sestanek, sam da veste.
Tako. Torej, potrebno se je poglobiti, kaj stranke gledajo, kaj želijo, kaj jih zanima in slediti. Pri meni se je to zgodilo res spontano, ker sem pač videla, kaj punce hočejo, v DM-ih sem komunicirala z njimi, pač videla sem, kaj si želijo, same so to povedale, ej, kaj če bi naredila to, pa to, pa to, jih poslušaš. To so pri meni pač bile vse spontane stvari, meni je to vse logično. Se pa lahko zgodi, da pač komu ni, tako da pride prav. Ne se bati spraševati strank, pa tudi ljudi z izkušnjami. Meni so največ dali in še mi dajo, ker pač itak se bom še naučila še 300% več kot zdaj. Ljudje z izkušnjami, ljudje, ki imajo podjetja. Ne bom rekla v podobnih, v istih panogah, ker ponavadi pride, oh, kaj bom to povedal, valjda ne bom, ker pač dela isto kot jaz, ampak v podobnih pa pač pride prav marsikatera informacija. Potem so izobraževanja, na YouTubeu lahko vidimo veliko, online predavanja, preko vsega tega lahko dobimo informacije, kako začeti, kako gledati na marketing, katere stranke iskati in kako z njimi komunicirati. Torej, vse to se da pričeti iz nič. Tudi, če nimaš denarja, se da pričeti. Jaz ne razumem nekoga, spet bom Urško omenila, ker bom, kako naj začnem, jaz to ne morem. Narediš profil na Instagramu in začneš postati. In te bo videla ena kolegica, pa bo druga kolegica, pa bo videl kar nekdo tretji iz Ljubljane, pa bo videl nekdo iz Maribora in pol kar naenkrat se bo tega nabralo in kar naenkrat te bojo poslušali, kako zgubiti celulit z maderoterapijo. Čuješ? V glavnem, se da začeti z nič, lahko, ne rabiš niti centa. Instagram, YouTube videi, pač dosti vsebine lahko narediš za ston, blogi. Torej, vsak komentar, vsak slika, všeček je vsebina. In splet je sestavljen samo iz vsebine, torej vsebina je tista, ki bo gradila na spletu. Definitivno je pa treba delati to s panogo podjetja, recimo, jaz sem se ful bala, ko sem zanosila, ker jaz sem predajala vse možne nasvete o treningih, o pravilni izvedbi, o celulitu, o ni da nikaj. In sem zanosila in sem rekla, ok, zdaj bo ta trebuh tukaj, verjetno se mi bo spremenilo življenje, nisem vedela, koliko se spremeni, v glavnem, tako. Ja, kaj ne. Skratka, sem bila, ok, zdaj bo šlo pač vse po gobe, gradila sem za brez veze, zdaj bo vse padlo. Sreča pri meni je bila ta, da je to moj osebni profil in so ljudje čisto drugače vzeli, ker je bilo to moje življenje. V bistvu, je bilo to moje obdobje življenja. In če prikazujem svoje življenje, je bilo pač to moje obdobje. In zdaj, ali razumeš ali ne razumeš, če ne greš pač stran, ampak dosti se jih je povezalo, radi spremljajo in tako naprej. Ne vsi, ampak tako večino. Ajde. Mislim, ja. Imam sledilce, no tako. Zakaj sem pa povedala povezano s panogo? Zato, ker recimo na spletni strani naši pa ne bi mogla pisati, kako previti dojenčka, kako pravilno delati handling, se ne znam delati handlinga, ampak podjetje je drugo, osebni profil je eno. Kar se pa tukaj zgodi, kako to sovpada, če je za podjetjem oseba, če je za podjetjem zgodba, se to dosti bolj prodaja, ljudje dosti bolj zaupajo in vse. In to se je pri meni zgodilo. Sicer res nenačrtovano, jaz sem samo vedela, da pač z Instagramom enkrat nekaj bom. Se je pa zgodilo v bistvu, ko sem svoj brand odprla in se je to v bistvu vse obrnilo, ne? Ker so sledilci bili, ki so zaupali, sicer zdaj imamo tudi ne sledilce moje, ne? Imamo tudi druge ljudi, ampak začelo se je z mojim Instagramom. Zato pravim, Instagram je zaston, YouTube je zaston, Facebook je zaston, TikTok je zaston, TikTok je, ok, sicer za mlajše, ampak na neki točki bo ratal, bum, ok, bo, vsaj v Ameriki se to že dogaja, da pač je nad Instagramom, tako da ne ga zanemarjati, če ste že v temu, če ne pa se loti, včeraj. Torej, izdelamo profil za ston in potem gor nalagamo vsebino, videe, fotografije. Kot pravim, naj bo zanimivo, naj bo poučno, naj bo zabavno, prijetno, učen, simpatično, tako da bojo ljudje radi gledali, da bojo z zanimanjem gledali in da nas bojo še iskali. Lahko tudi udarno. Potem imamo Twitter, Pinterest, Snapchat, to sicer v Sloveniji ni toliko, ampak še vedno se mi zdi, da smo za časom, ker ni na temu in da zgubljamo nek del. Ste čuli, Urška in Eliza? Ok. Twitter, ena ful, to sem mogla dati gor. Ko je Instagram in Facebook show, ok, in ta, WhatsApp.
jih ni bilo, ta teden, prejšnji teden, ta teden, eko. In kaj je Twitter naredil? Hello literally everyone. In kaj je McDonald's naredil? Reklamo. S komentarjem, ki je vsebina, reklamo. Ok? Hi, what can I get you? In Twitter. In koliko retweetov, lajkov, koliko vsega, reklama za džabe. Ja? Ok, kakšno vsebino? Give, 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 then ask. Dej blog, dej sliko, dej neko poučno vsebino, dej neko zanimivost, karkoli. Dej milijon treningov, v mojem primeru, preden začneš za njih računati. Spet je to bilo spontano, ful spontano, ker nisem si mislila, da lahko pač treninge sploh računaš na takšen način, kot se zdaj računajo. Ampak jaz sem toliko dala, toliko nekih nasvetov, toliko vsega. Jaz na Instagramu delim, mislim, da je ne 7 ali 8 let nazaj, da se je malo konkretneje vse skupaj začelo. In to, kar se je zdaj zgodilo pri nas prejšnje leto v svoj brendu, to ni, se je zdaj, mislim, se je obrnilo kar tako, ima srečo, se je gradilo. Zato give, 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 then ask. Ne ciljati samo na številke in na outcome, ker kakšenkrat boš delal pozno v noč, zato da na koncu ne boš dobil nič, ampak lahko dobiš zaupanje strank in zaupanje strank je tisto, ki na dolgi rok vodi. Ok, potem imamo pač direktno prodajno, ne, recimo, da nek izdelek direkt ponudiš, kar se tudi obrestuje, ampak to je predvsem na krajši rok kot pač tisto give, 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 then ask. Najboljše na izdelku, predstaviš vsebino izdelka, torej lastnosti in tiste lastnosti, ki jih v bistvu hočeš predstaviti, torej tiste najboljše. Zapalijo neumne, pametne reklame, ponavljanje besed. Moja hčerka se kliče Emily, je stara 2 leta in pol in že enih parkrat mi je prišla iz vrca in mi pela dedo les, dedo les. In jaz tako, kaj mi ti slučajno poješ reklamo. Ampak dedo les je pameten, je naredil meni neumno, ampak tudi pametno reklamo. TikTok okna, kdo pozna TikTok okna? Roke gor. Tip top. TikTok. Bravo, Švela. Kdo pozna TikTok okna? Ne TikTok. Kdo pozna? Je kdo že čul? Ja? Roki gor. No, dedo les? Eko. tako da ja, neumne reklame, ampak pametne. Zato sem dala tudi naslov v bistvu neumne. Nekomu so neumne, ampak so ful pametne. Izvirne, smešne, to je reklama za Hyundai, da mož poljubi prodajalca, ki mu je pokazal avto. Ampak ja, te potegne. Vidiš ime, okay? torej je brand awareness, ne bo šel folk kupiti zdaj Hyundaia, ker je pač ta reklama tu, ampak je videl, naslednjič bo spet videl, pa se bo pokazalo na YouTubeu, pa se bo pokazalo na Facebooku, pa se bo pokazalo na televiziji in ko bo iskal avto, bo pomislil, kaj pa Hyundai, mimo grede. Give, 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 then ask, nesebično pošiljanje in oblikovanje vsebine za ston, dobimo zainteresirano strank, še enkrat o tem govorim, zato ker je meni osebno, se mi zdi najpomembnejše v temu online oglaševanju. Torej, dobiti stranko na stran, prebrati tvoj blog, ker je v blogu nekaj zanimivega, kar bi ona rada prebrala. In gre na tvojo spletno stran, prebere. Naslednjič, ko bo oglas na YouTubeu, ji bo pokazal zaradi tega, ker je sprejela vse piškotke in je bila na tvoji strani, ker je bila tisti blog, in potem ji bo ponudilo tvojo granolo, ki nima veze s tistim blogom, ampak ji bo ponudilo in bo spet videla. In kasneje bo ponudilo pajkice in kasneje bo ponudilo kolagen. In ona je mimo grede nekje iskala kolagen in bo kupila potem našega. Tudi tega ne delamo. Še. ja. Ok, torej grejenje zaupanja, večamo skupnost potencialnih strank, torej karkoli je na spletu, potem ni več samo tisti Instagram in tisti zaprt community, ampak večamo community tudi na druge stranke in raste. Več daš, več dobiš, to sem vedno govorila, vedno bom. Ne? Delamo na dolgem roku, tudi če je splet, torej gremo na dolgi rok vsi. Za moje pojme je pač to najbolj prav. Torej, če tvoji oglasi ne delujejo in ne prinašajo denarja, kdo je kriv? Da čujem. Bravo. Točno to. Torej, kdo je kriv, krivi smo mi. Če oglas ne dela, nekaj ne štima, je treba spremeniti. Splet je grdo območje, okay, in je treba nonstop nekaj spreminjati. Nič ni
fiksno, nič ni, aha, to bo sigurno delovalo, ne, probaš, aha, ne deluje, gremo naprej. Kolikrat smo že naredili neke videe, smo jih objavili na TikToku, tako, 1000 ogledov. In potem narediš nekega neumnega, ki si rečeš, ok, ta je res glup, ampak okay, ajde ga damo gor, 200 jure ogledov. Zato ker plešeš. Dobesedno. Tako da ja, delati in pač videti, kaj se dogaja. Dobro, TikTok si dela, sicer dela na malček drugačen način, kot nasploh pač Google in tako, ne, na TikToku je vse tako, mogoče ti uspe, mogoče ne, ampak ja, čem reči, probavaš. Tudi če kak mesec delaš brez dobička, še ne pomeni, da delaš slabše od tistega, ki dela tisti mesec z večjim dobičkom kot ti, ker se ti bo lahko to obrnilo kasneje. Ok, ne bomo delali zdaj v tej smeri, da podjetje propade, da ga ne bomo mogli pač hendlati, ampak torej dela se na prepoznavnosti in na zaupanju. Kako začeti z influencerji? Bom na hitro šla čez. Torej, zakaj so zdaj influencerji v takem porastu? Predvsem tu, ne vem, ali je samo Slovenija, ampak v glavnem, odkar je s to korono začelo, pač je influencerski svet ful zrastu, cene se je nabilo, pač bolano, kaj se dogaja. Torej, zakaj se sploh podjetja obračajo na njih, na nas? Influencerji so osebe, ki imajo zaupanje nekoga. Torej, imajo zaupanje sledilcev. In če njim influencer ponudi nekaj, bojo sledilci že direkt, ne vsi, ampak bojo lahko verjeli v izdelek. Medtem, ko če ti ko podjetje daš nek oglas na spletno stran, vprašanje, kaj bo tisti, ki je kar nekdo, kar nek oglas videl, verjel. Bojo spet rekli, aha, spet mi hoče nekaj prodati. Sicer tudi to, kdaj pri influenceru rečemo, ne? Ampak pač vseeno influenceri pač imajo več zaupanja kot nek oglas tako. Na kaj biti pozorni, ko izbiramo? Definitivno, ok, na število sledilcev, ampak predvsem na to, koliko imajo dosega te ljudje, koliko imajo zaupanja. Meni sicer tega ne zahtevam od influencerjev, ampak nekako največ vidim, koliko imajo ogledov na storijih. Se mi zdi, da tisti, ki jim res sledijo, bojo radi gledali njihove storije, jih bo vse zanimalo, kaj počnejo, kaj delijo, kaj vse. Posti pa tako, lahko jih prikaže enkrat več, torej sliko lahko prikaže enkrat več ljudem, enkrat manj, lahko se prikaže na Explore page-u, tako da to je malo tako. Meni osebno pač story ful pomenijo. No. Ni pa nujno, da pač ljudje zaupajo temu človeku, kar pač ima ful ogledov. Praša se ga, kakšni so pogoji, se pravi, zdaj so cene šle v nebo, tako da spet je treba malo presoditi, kdo kaj. Torej, če se nam izplača in če ima ciljno publiko, ker, ok, sicer mi imamo tako kar nek večji zalogaj izdelkov, recimo tudi za mamice, pa tudi za nekoga, ki se s kozmetiko ukvarja in tako, še vedno imamo v smeri zdravja, ampak, ne vem, ne bo šel nek, ki prodaja smučke, ne bo dal meni za jih spromovirati, če pač ne smučam, če sem bila dvakrat v življenju na smučkah, v tem smislu. Potem imamo bloge, mi imamo tri jih imamo, nam je uspelo v enem letu. In še tega zadnjega sem rekla Debori pred včerajšnjem, da ga naredi, tako da tri imamo. Najbolj poučne vsebine, zanimive recepti, ideje, ko nekdo upiše v Google, kako shujšati, in če ti napišeš blog, kako shujšati, je možno, da se mu prikaže tam in da bo kliknil tebe in bo tvojega bral. Reklama. Zaston? Ampak je. Najdemo njim pomembno vsebino, več ljudi kot najde stran in boljše je in to je pač indirektno trženje, na koncu lahko tudi prodaš izdelek. Ej, shujšaš tako in tako in tako, lej, tu je naša granola, ki je brez sladkorja in ima manj kalorij. Človek jo vidi, lahko ne bo kupil, ampak jo vidi. Ne? Lahko bo šel pogledati, lahko ne. Kasneje, zakaj je email marketing pomemben, torej zbiranje mailov strank. Mi jih zbiramo, ampak ne pošiljamo, ker jaz ne maram teh reklam. Mogli bi jih pošiljati. Poslali smo dvakrat zdaj v pol leta, mislim da. Super se obnese z osebinskim marketingom, torej če ti napišeš članek, kako se znebi celulita in potem pošlješ tem 30 tisočim ženskam v mail, kako se ne bi celulita, je večja verjetnost, da bo vsaj 10% teh šlo prebrati članek, ker jih bo zanimal. Vprašanje pa, če bojo one drugače našle ta članek oziroma blog. Ne bojo ga, ker velika verjetnost je, da ko bojo napisali na spletno stran, recimo, kako se ne bi celulita, jim sploh ali ne bo vrglo našega članka, ali pa sploh ne bojo šli na Google in napisali
oziroma ne bo šli iskat. In zakaj še zbirati maile? Kot sem prej rekla, Facebook, Instagram in WhatsApp so šli dol. Ok, v tem tednu. Prva stvar, ki sem jaz pomislila, ok, moj Instagram. In sem bila, se mogoče bi mi tudi pasalo, če se ga skine, če ga ni več, odkrito. Mogoče bi ga začela pogrešati, ajde, ampak vprašanje. Ja, imamo maile naših strank. Jim lahko pošiljamo, videe, ki so zaston. Objavim na YouTube video treninga in pošljem, poglej, sem objavila video, ne vem, kaj jem v dnevu, zdaj sem pa objavila ta video. In gledajo in imaš kar naenkrat neko interakcijo med mailingom, tvojimi videi, ker Instagrama ni več, tam ne moreš komunicirati, imaš tam. Tako da, mailing. Je pa res, recimo mi na naši spletni strani nimamo te variante, da se moraš vedno vpisati in registrirati na stran, ampak lahko kupiš kot gost. To sem pa naredila samo iz enega razloga, ker je, spet gledam iz mojih oči, lahko v drugih ne, ampak jaz dosti krat, ko prijem na strani in se je treba registrirati, se mi ne da. In grem ven. Se mi ne da. Torej, raje vidim, da človek, ko prije na stran, ga nekaj zanima, da kupi brez nobenih problemov, mislim, brez onega, pozabljeno geslo, pozabljeno to, ne vem kaj vse. Mail je že bil gor, mislim, pač je že uporabljen, nekaj spremeni. Raje, da kupi brez problemov, kot da pač imam jaz njegov mail. Ampak to je spet za pretehtat, mogoče tudi s čim se ukvarjate oziroma kaj ponuja vaše podjetje. Ok, smo proti koncu, obljubim. Torej, optimizacija spletne strani, to je pa tam, kjer sem ful slaba, ker mi to delajo drugi, ker sem rekla, sem se ne bom še ukvarjala. Tako da, če je kdo tukaj, ki več je o tem, še vedno, Petra, to si narobe povedala, ok? Ampak, načeloma, optimizacija spletne strani, SEO, to se konstantno spreminja. Bolj, ko imaš optimizirano spletno stran, pre te bojo ljudje našli, više boš na Googlu, torej, bolj bo tvoja spletna stran rejtana, ok? Boljše bo rejtana. Točne formule za uspeh ni, je pa zadeva taka, lahko delamo na strani, lahko pa iz strani. Kar delamo na strani, bom povedala pol, na hitro, spet obljubim. Kar delamo iz strani, so pa objave, omembe na drugih omrežjih oziroma na drugih spletnih straneh. Torej, če bo neka druga spletna stran nas omenila kot nekega partnerja ali neki, je velika verjetnost, da se bo optimizacija naše spletne strani v bistvu izboljšala. Ker je bilo omenjeno tam. Torej, sploh nima veze z nami, ampak v bistvu ima. Hitro. Tehnični del optimizacije, programiranje, poimenovanje slik, kakšne so slike, besedilo v opisih izdelkov, besedilo v blogih, nasploh na spletni strani, naslovi izdelkov, naslovi slik, kot sem že omenila, seznami, videi, to je vse, kar viša. Potem imamo vsebinski del, ključne besede na strani, običajno so 2 do 3, torej hujšanje, vadba, ustrezno izbrana vsebina, strukturirana, napisana v pravi obliki. Zakaj je to pomembno? Ker spet, ko bo nekdo šel na spletno stran in bo napisal hujšanje, bomo mi nekje tam. Če ne bomo imeli nikjer napisano hujšanje na naši spletni strani, ne bomo nikjer. Spet je v Sloveniji lažje, prej pridemo na vrh s ključnimi besedami, to je enako kot hashtagi na Instagramu, na TikToku. Če daš na TikToku hashtag Slovenija, boš prišel nekam gor, če daš For You page, ki ima že ne vem koliko bilijonov ogledov, ne boš prišel nikamor in nobenemu se ne boš prikazal, ker si dal ta hashtag. Torej, katere ključne besede izbirati na naši spletni strani, zato je tudi ful pomembno in priporočljivo, sicer je tudi zakonodaja taka, da moramo imeti slovensko spletno stran, ne angleško. To ste vedeli? Ok, kar jaz nisem. Lani sem zvedla. V glavnem, torej v Sloveniji je spet lažje. Raje boš napisal hujšanje, kot boš napisal dieta, ker boš s hujšanjem prišel pač više. Torej, zasedajo mesta v iskalnikih, je manjša konkurenca torej teh besed in ves čas moramo spreminjati strategijo, ukolikor torej ne bi delovala. Ok, to sem. Torej, spet razmišljati, kaj stranke vpišejo v brskalnik. Moja mama ne bo napisala v brskalnik paleo dieta, ne bo, ker ne ve, kaj je to. Napisala bo, hočem shujšati. Torej, jaz moram nekam napisati v blogu, hočem shujšati, kaj narediti, ker moja mama bo napisala noter, hočem shujšati. Moja mama ne bo napisala čalk pajkice, ampak bo napisala hlače za vadbo. Karikiram. Ampak razmišljati v tej smeri. Spet odvisno, kjer stranke hočemo doseči.
Problem pri SEO in zaupanju strank je ta, da SEO želi čim več ponavljanja besed, čim več enake vsebine, čim več torej nečesa, da te bo dvigalo, medtem ko stranka želi čim krajše zaupanje v blog. Samo 16% ljudi prebere vsebino do konca, torej moramo imeti v mislih, da so stvari čim krajše, kar za SEO ni ok. Ampak zdaj je treba pač presoditi, kaj nam bolj pride prav. Sem proti koncu. SEO torej povečuje predajo. SEO je zelo pomemben za nove kupce. Ful pomemben. In še to, kot piše gor, če kupci ne najdejo nas, bojo našli konkurenco. Če bojo napisali dieta in bo vrglo konkurenco ven, bojo kliknili njo, zato ker oni ne poznajo nas. Oni samo iščejo in bojo kliknili njih. Mi smo tukaj za pajkice, smo dali dejansko oglas. Torej, nekdo bo napisal pajkice, nas ne pozna, ampak gledaj, mi smo tu, na drugi točki. Smo dali ful denarja noter, da pridemo, ker pajkice so ful obiskane. Ampak smo tu. Torej, neka nova stranka je možno, da bo nas dobila. Če ne, bo kliknila na, kaj je to, Zalando? Ne vem, nekje je. V glavnem, Pika Luna, bo kliknila Pika Luna. Okay? Ampak tu je možno, da kupi tudi nas. Torej, to so, kle sem fala, ni Google Ads, ampak Google Words. Torej, zakup ključnih besed, plačevanje na klik. To so pa že oglasi. To ni, torej to, ko vam piše oglas spredaj, to so plačani zakupi besed. Uno, kar sem pregovorila, so stvari, ki jih delamo za ston. Tukaj so pa stvari, to smo pa naredili, prosim, ker mi delajo drugi, torej, da se zakupi Google besede. In tu je smotrno gledati konverzije. In zdaj smo čisto na koncu, torej, če nimaš časa in imaš denar oziroma bi ga nekaj namenil v to, outsourcaš, najdeš agencije, ki znajo, najboljše je, da sprašuješ okoli, katere so dobre, če ima kdo izkušnje, oni naredijo strategijo, svetujejo in pride ceneje kot zaposliti nekoga, ki ti to dejansko dela. Torej, prevzamejo večino dela. To je to. Upam, da ste kaj potegnili oni iz tega. Ja, hvala.